Živijo. Spet se dobimo pred kamero. In danes to moje kratko predstavitev, kratko predavanje je vezano na prejšnjo naše predavanje, kjer smo se pogovarjali o, recimo, arhitekturi. Hoče biti en rezume, ampak ta rezume je zaradi tega, ker jaz verjamem v rezume. Verjamem v tisto, kar sem vam sporočil. In bi si želel, da tisto, kar sem vam sporočil, postane vaš leksikon, vaša knjižnica, da boste tisto, kar sem vam sporočil, boste to uporabili. Ena stvar, ki je zelo važna, je prav ta arhitektura. Kaj je arhitektura? Arhitektura je prostor, kjer v bistvu človek gre noter. Umetniško delo, kaj pa je? Ali pa spomenik? Spomenik je v bistvu element, kjer človek se giblje okoli. Čist druga stvar je. Zato tisto, kar je najbolj bistvo od vsega tega, mi se pogovarjamo zdaj o TFO, obleka, arhitektura in vse ostalo, ampak tisto, kar je bistvo, mi kot arhitekti smo dizajnerji in istočasno krojači, ki obleko damo enemu določenemu objektu. Isto kot Armani obleče manekenko. Na manekenki točno definira tisto, kar manekenka potrebuje. Kakšne gumbe, kakšne materiale, kakšna tekstura. To je tisto, kar smo mi. Mi smo krojači arhitekture. Zadnjič smo se pogovarjali, da obstajajo kaj? Obstajajo različne arhitekture. Obstaja kurv arhitektura, kot forma, kot oblika, kot arhitektura, ki se prelije iz enega prostora v drugem. Kurv pomeni dinamika. Dinamična arhitektura. Neskončna figura. Ni tista figura trikotnik, kvadrat, pravokotnik. Kurv pomeni neskončnost, mehko. Dajmo gledati na primer David v Firenze. A ni ena mehka, kontinuirana arhitektura? A ni to super? Dajmo malo prekoračiti te meje. Dajmo v bistvu prekoračiti. Arhitektura ni tisto, kar mi samo rišemo. Arhitektura je umetnost. Arhitektura je nekaj, ki prekorači katerokoli mejo in prekorači naša čustva. Perforacija. Velika beseda perforacija. Herzog in de Meuron so to ugotovili, da je fantastično, ne? Herzog, ne? So naredili perforirane pločevine, ki kar naenkrat dajo umetnost neki arhitekturi in poenostavijo neko določeno fasado, za katero lahko naredimo, kar si želimo. Ampak, na primer, v tem slučaju, ki vam pokažem, gospod arhitekt je dobil za fabriko Perfetti, je izkoriščal mento z bombone, da bi lahko naredil neko igro, neko mrežo, da lahko postane arhitektura ali pa tovarna razpoznavna v nižini. To je povezava med industrijo, umetnost in arhitekturo. Mal koncept se približa Brembo kilometer od Jean Nouvela na glavni avtocesti, recimo pred Milanom, rdeča barva, na primer. Ampak se mi zdi zadeva zelo zanimiva, ne? Ti bomboni, ki so obešeni na tej mreži, bomboni kot elementi, kot razpoznavne točke, kot elementi, recimo neke fabrike, ki vsak od nas pozna. Light pa je tista arhitektura, ki z mojega stališča je ena od najbolj pomembnih arhitektur. Jaz se spomnim vedno, ko se sprehajamo po Parizu,
če prideš, naprimer, zvečer pred La Madeleine, kar naenkrat La Madeleine se kar naenkrat dobi po noči, ima ta fantastično razsvetlitev. In če ta fantastična razsvetlitev, kar naenkrat se spremeni, recimo, ko imamo recimo pred novim letom, pred božičnih praznikov, pa to, se te barve niso več enotne, ampak kar naenkrat se spreminjajo, se premikajo. In to je nova arhitektura, ne? Arhitektura, ki kar naenkrat živi drugo življenje. 3D pa je vezano na današnjo tehnologijo. Jaz se spomnim, da predno so nastale vse te 3D, na primer kopirnice. Je moj prijatelj, ki ima eno fabriko v Veroni in ki uvaža veliko kamna iz celega sveta in ga obdela, pridela. In ga pole proda še enkrat, recimo za velike arhitekture, mi je rekel, veš kaj, je rekel, ta tehnologija danes nam omogoča, da lahko v kamen mi izrežemo katerokoli obliko in formo. In to je 3D. 3D ni tehnologija. 3D je umetnost. Je ideja arhitekta, ki tehnologija uresniči. Oblaki, wow. Ta oblak, na primer, ne, v Sevilji, v Španiji. Ma, ga nisem, ga nočem pokazati samo kot en tak banalni primer. Ampak je en primer, ki me spominja kaj? Me spominja na ogenj. Vi pravite, zakaj ogenj? Ne vem, če vi se spomnite, ampak ko greste nekje in probate narediti en žar in ogenj kar naenkrat, recimo ta vaš les, koščke lesa začnejo se kuriti in to kar naenkrat pride ta dim. In dim, kar nekaj se razprši v prostoru. Odvisno, jasno, od lokacije. Če prostor je odprt, se dvigne, če prostor je nekje zaprt, kar nekaj, ta dim se skoraj prelije in sledi stranskih oblikah, ki definirajo prostor. In ta arhitektura prav sledi to formo. Je kot, če bi izbruhnila iz ene točke in kar naenkrat se elegantno razširila v prostor, ampak kar naenkrat postane glavna točka, da prostor kar naenkrat skupaj veže in močno identificira. Tenzor strukture pa so tista točka, ki morda zdaj v zadnjih trenutkih morda ne izkoriščamo več. Ampak je znana tenzor struktura kot tista arhitektura, ki Le Corbusier v Philips Pavilion je veliko probal in iskal. Ampak največjih arhitekti, kar se tiče tenzor strukture, so Felix Candela, na primer. Felix Candela je arhitekt, ki z mojega stališča je perfektno izrazil. Poglejte, poglejte, kakšno formo, poglejte, mehka forma, ki kar naenkrat na tri točke elegantno definira prostor. Felix Candela, laufa, se spusti in gor. Ma a si mislite, kakšna dinamičnost, a kakšno obliko? Pa kakšno eleganco. To je arhitektura. To ni samo v bistvu ena tenza struktura, to je eleganca. Eleganca. A veste, kaj je eleganca? Eleganca je dama, ki na visokih petah hodi na Rdečem trgu
Russi, ma io sento vido. Io sento vido ta pravo eleganzo na trgu v Moskvi. Ostaneš brez besed. Ma ne jest kot moški, tudi ostale persone che so bliz mano so čutle to bistveno razliko. In tukaj je razlika. In Felix Kandela je res mojster, kar se tiče take arhitekture. Ma ne govorim samo o Felix Kandela, govorim tudi o drugih arhitektov, ki Čakaj, če bi vzamem knjigo, vam to pokažem. Naprimer, drugi veliki arhitekt, ki se je ukvarjal in je bil mojster, naprimer je bil Morandi, italijanski gradbenik in istočasno arhitekt, ki je zgradil fantastične forme in fantastične oblike. Ampak vsi ti arhitekti, ki so sanjali, niso samo oni, je tudi Mendelssohn, na primer, sanjal, ampak mu ni uspelo. Green arhitektura, ne? Green arhitektura jo poznamo. Začel se je ukvarjati z green arhitekturo in naredil skoraj neko revolucijo, je bil Blanchet, francoski arhitekt Blanchet. Ma tisto, kar je najbolj zanimivo od tega arhitekta Blanchet, vam priporočam, dajte si prebrati kakšno knjigo in obrazložitev, da je iskal v svetu, v Amazoni, po celem svetu je iskal tista semena, ki skupaj, če jih združiš, naredijo arhitekturo. Ma poglejte, danes se pogovarjamo o zelenih stenah. Okay. Zelene stene se pogovarjamo o tem. V Ljubljani, v Italiji, povsod nekdo v bistvu ve, da lahko naredi to, recimo, zeleno steno. Ampak zelena stena ni to. Zelena stena je narava. Zelena stena je to. Poglejte, kako ta arhitektura kar naenkrat postane živa, postane tridimenzionalna, postane hiša, dom za nekoga, za mala bitja. To je zelena arhitektura. Zelena arhitektura ni, da pridem in da pokličem nekoga in mi naredi neko zeleno steno, kot se večkrat to prodaja, kot super. Ne, to ni to. To je zgradim gnezdo za nekoga. Wood arhitektura, imamo še in še primere, ne? Ampak tisto, kar je, mislim, glavni primer je, mislim, Renzo Piano, kater je to gradil v Novi Kaledoniji in naredil muzej, klasični muzej, eleganten, modern, ki se skriva za to našo formo. A ni fajn? Forma, ki se izkaže in ki se pokaže. Forma, ki se deluje v tistem trenutku, ko piha veter. In kar naenkrat, ko piha veter, ta leseni elementi pojejo. Pojejo z naravo. So del narave. In ti, kot obiskovalec, tukaj, mali človek, kar naenkrat poslušaš to za to muziko. To je arhitektura. To je tisti korak, to je tisti plus. Grafik. Grafik arhitekture poznamo, lahko naredimo, kar si želimo. Grafik si izberemo neko določeno fasado, zadevo poenostavimo, zadeva, ker mu spravimo, damo noter neke odprtine in tukaj napisano tekst. In tukaj napisano ne, nek tekst, napisano, ne vem, Alessio, ne? Metka, saj ni važno, kaj napišemo. Ne? In napišemo te zadeve, napišemo metka. Lahko napišemo, kar se želimo. Lahko celo v grafik arhitektura lahko neko tudi celo narišemo neke figure, ne? Narišemo ljudi, ki se sprehajajo, ne? Ki držijo ročko, ne vem, otrok. To je grafik arhitektura. Ampak to je čisto prosta zadeva.
ki ga naenkrat potrebujemo, da lahko na neko razbito fasado damo neko novo moč, neko novo enotnost. Druga zadeva je cloud, cloud arhitektura, in to vam povem, je res, ne vem, kaj bi lahko razložil, to je res čudež. Ne? V bistvu, veš, prideš na tem otoku, na tem jezeru v Švici, Diler in Skorfirijo, so pogruntali recimo to arhitekturo in ta čudno torto, ki lebdi, ki ima neke noge in ki v vodi, in kar nekaj so se zamislili, kaj? So se zamislili, da če zgradimo recimo to tisoč in tisoč pršilc, ki bojo ta vakum in to vodo brizgali, si zgradimo oblak. Oblak, ki kar naenkrat, enkrat je v to smer, oblak enkrat v to smer, oblak enkrat, ki gre proti gor. Arhitektura, ki je dinamična. In tisto, kar je bistvo do vsega tega, kaj so naredili, so ugotovili, da človek je radoveden. In oni so naredili radovednost. Curiosity, radovednost, curiosity. In s tem so prišli do success. Ampak tisto, kar je najlepše od tega, res, treba biti prisotni, treba biti na tej lokaciji. Res je, tisto, kar je najlepše to, da imaš oblak, pole imaš te tvoje stopničke, priješ gor, in pole ti si tukaj tako, ne? In kaj nekaj tvoja glava, je nad oblakom, se kot en kerubin, kot en angelček, ki lebdi v zraku. Fantastično! Brez besed! Drugi del prvega predavanja je bilo kaj? Je bilo zgodovina. Ne? Kaj so naši kolegi naredili recimo od leta 30 do leta 2000, kar se tiče fasad? Kaj so pogruntali, ker tisto, kar je bistveno, tudi vsega tega, ne smemo nikoli pozabiti, kaj naši kolegi delajo. Ne? Zaradi tega, ker mi naredimo upgrade. Je brez veze. In potrdim še enkrat, brez veze, da štartamo iz nule. Nula ne obstaja. Mi štartamo iz znanja drugih arhitektov. Ali so to stari arhitekti, ali so novi arhitekti, ali štartamo iz renesanse, gotike, ali iz baroka, moderna arhitektura, ni bistveno. Mi moramo to znanje kar naenkrat spoznati. Ena od najbolj bistvenih arhitektur je la Maison de Verre. Maison de Verre, leta 30. Arhitekt ugotovi, da to arhitekturo damo stran in jo zamenjamo z neko moderno arhitekturo, kjer fasada postane ekran. Na tem ekranu se vidi megle notranjega življenja. Frank Lloyd Wright, stolp, kjer opeka je horizontalna, steklo je v pleksi horizontalno, kjer imamo double space, kjer svetloba prihaja v prostor, kjer jaz kot arhitekt zagotovim ne pogled na zunanjost. Mis v New Yorku. Bajta, ki ne more biti neopazna. Se sprehajaš po New Yorku in ko prideš v tako bajto, narediš wow. Ma wow, narediš ne zaradi tega, ker je
različna, ampak zaradi tega, ker je perfektna. Vertikalni raster, ki se pokaže kot neka ogromna steklena površina, ampak če si na ulici pod kotom, ta arhitektura deluje polna. Bronasta, zlata, bronasta, topla barva v tem hladnem New Yorku. In pole pridemo na Dieste, na arhitekta, ki je uporabil stare materiale kot opeka in s katerim je naredil cerkev. Naredil eno cerkev, ki diha, ki govori. Arhitektura, ki je izhaja iz Quattro Fontane v Rimu. Ali pa, če gledamo knjižnico v Yale, kjer raster piše fasado, globina nam naredi sence. Objekt stoji na štiri tenke noge. Ni oken, ampak je kamen. Kamen. Kamen, ki je postane selekcija svetlobe za interni prostor. In kar nekaj prostor zaradi tonov kamna je topel, domač. In se čutiš res v takem prostoru, se čutiš res varen. Kot v neki katedrali. Kot v neki katedrali, kjer okna niso prosojna, ampak imajo risbo. In zato pa ta svetloba postane mehka, postane druga. Marina City. Marina City, čisto običajni stolp, ki se popolnoma razlikuje od vseh ostalih stolpičev. Zakaj? Zaradi tega, ker nosilci nosijo terase. In terase naredijo globino. In terase lebdijo v praznem. In zaradi tega, ker lebdijo v praznem, ker naenkrat ta arhitektura v bistvu je polna iger in polna senc. Skoraj bi lahko rekli kot ena pšenica. Ali pa japonska arhitektura. Japonska arhitektura, ki ni nič drugega kot drevo, ki ima veje in ki obrazloži, da te veje vsako leto se zamenjajo. In to je bila ista arhitektura. Arhitektura, ki je nastala zaradi tega, ker s temi kapsuli arhitekt si zamislil, vsako leto bomo zamenjali igro, jih lahko sestavimo, kako si želimo, naredimo neko mikroklimo, nastane neka arhitektura, ki se spremeni. Super ideja. Ampak na žalost, ideje so fantastične, ampak pole ostanemo mi kot ljudje mal skromni, malce zadovoljimo, ne dobimo poleg te prave figure in arhitektura v bistvu postane ne več tista arhitektura, ki bi mogla biti fleksibilna, postane ne več začasna, ni arhitektura, ki je začasna, ampak postane stabilna. Gremo naprej. Herzog in de Meuron, ki so pogruntali te velike košare z v bistvu en element kamna, drugi element kamna, tretji element kamna in ugotovili so, kako med temi kamni lahko filtrira svetloba in dobimo recimo ne samo svetlobo, ampak lahko kontroliramo tudi glede recimo te debeline kamna, lahko kontroliramo tudi vlago in temperaturo v internem prostoru.
Zuntor v Kostanci je zgradil ta fantastičen objekt, to je taka velika, recimo steklena arhitektura. Najezro, tisto, kar je najbolj zanimivo, je jasno, recimo ta, recimo prerez, steklena površina, ki nam filtrira svetlobo, filtrirana svetloba pride odbita od tega obešenega prostora, ki nam razprši svetlobo v prostor. Gremo naprej, pridemo na Dominique Perot. Dominique Perot gradi s to arhitektura, ki je skrita. Skrita, kaj pomeni? Skrita pomeni, da arhitektura kar naenkrat se skrije v prostoru in kako neka arhitektura se lahko skrije v prostoru, se skrije v prostoru v tistem trenutku, ko postane reflektivna. V bistvu, jaz kot arhitekt, v bistvu kot arhitektura, kot arhitekt se dogovorim, da moja arhitektura, ne, reflektira naravo. In v tistem trenutku, ko reflektira naravo, kar naenkrat izgine. Jasno, da to niso ravne pločevine, poleg tukaj se lahko doda neka dodatna študija, vse tisto, kar nekdo si lahko spomne ali si lahko želi. V tem slučaju, vi se vidite sami, vi se detalj je površina, ki ima recimo to formo, to pozvali, da imamo kot, ki je popolnoma drug. Ne? En kot, recimo, ki reflektira, je ta, drugi kot je pa ta, ki reflektira recimo po drugim kotu. Gremo še naprej in se pridemo v Amsterdamu, kjer arhitektura od MVRDV se izrazi na tej lokaciji. Arhitektura, ki nadaljuje Faberški koncept na tem dolgem pomolu. Arhitektura, ki snema obstoječo arhitekturo, arhitektura, ki gleda na obstoječe forme in s tem, da detaljno preštudira tisto, kar se je tukaj dogajalo, nam pokaže arhitekturo, ki je vezana na ta prostor. Arhitektura, kjer imamo na primer funkcije, ki so točno vezane in točno pokazane in dobijo odgovor na fasadi. Gremo še naprej, gremo v Tokio in gledamo Herzog Domov in Prada. Arhitektura, ki je ena kristalna, močna arhitektura, edina stvar, ki je zelo pomembna, je, da se svetloba reflektira in se reflektira in vibrira. Zakaj? Zaradi tega, ker imamo ravno pločevino, imamo konvesno pločevino, imamo konkavno, pardon, steklo in te različne površine, kar naenkrat reflektirajo sončni žarki v drugem načinu in kar naenkrat ta arhitektura postane vitka, živa, prisotna. Tisto, kar se spremeni v tej arhitekturi, smo se že pogovarjali, sem vam že kazal te fotografije, je nočni raster, ki se izrazi kot eno močno prisotna mreža. Naslednja točka je Louis Vuitton fasada, ki ima veliko tehnologijo, o tem smo se pogovarjali, smo se pogovarjali, kako Prada, Louis Vuitton in vse te velike firme investirajo ogromnega denarja v research, ampak ta research, zakaj investirajo v research? Zato, ker research pomeni publicity. In fasada je sestavljena iz prvega steklenega sloja, interni cilinder, stekleni sloj na interni strani in pol še po vrhu. Na interni strani še neka rešetka, ki kar naenkrat nam zagotovi, da interni prostor postane enoten, ne, z
iste mi karakteristike in za isto svetlobo, ki prihaja od zunanje površine. Zadnja arhitektura je tista, ki veste, od Dior. Dior je v bistvu zgradil to enostavno fasado, ki je popolnoma bela, ki ima recimo igro kvadratov, ki se kaže preko perforacije. Ta perforacija, ki ima večje, manjše luknje, v bistvu nam se prikaže na drugi sloj. To se pravi, da imamo, če se spomnite, prvi sloj, drugi sloj. Prvi sloj ima veliko perforacijo, na drugem sloju, ne, na tem internem sloju, poleg v bistvu se kažejo sence kot v kateremkoli objektu. To mislim, da so take finte, ki se vam splača to sami bolj detaljno preštudirati, če nekomu zanimajo. Ampak tisto, kar je najbolj bistvo iz mojega stališča, je dreams, ideas and imagination. Ne? To je osnova, to je tisto, kar mi potrebujemo kot arhitekti. Brez veze, da se mi bomo kaj pogovarjali, tehnologija, to, drugo. Če nimaš dreams, če nimaš ideje, če nimaš imagination, ne moreš narediti nič posebnega, ne moreš narediti. Kako lahko misliš, da lahko narediš? Ne moreš narediti nekaj, če nimaš dreams, če nimaš imagination. Arhitektura, na žalost, ni, da odprem knjigo in dobim mojo varianto. Ma ni šanse. Zato govorim in sem prepričan, da tudi arhitekti, ki so sodelovali, sodelovali za Versailles, so narisali eno idejo. In istočasno danes trdim, da brez suggestion je nemogoče nekaj narediti. Suggestion kaj pomeni? Pomeni, da jaz imam tukan in iz tega tukana sem si narisal nova očala za diskoaret. To pomeni suggestion. Suggestion pomeni, da če imam en določen problem, ma res imam en določen problem v mojem mreži, se sprehajam ob obali, vidim klobuk in kar naenkrat ta moj klobuk mi pove, govori, mi razloži. Klobuk se mi predstavi. Se mi predstavi kot element, ki kar naenkrat mi reši vse moje probleme. Klobuk, ki kar naenkrat mi reši problem vhoda v bajto. Kar naenkrat klobuk, in tak je klobuk, ki se dvigne na glavo. In v tistem trenutku, ko se dvigne, kar naenkrat moj klobuk postane element, vidni element v prostoru. In istočasno tista perforacija mojega klobuka, kar naenkrat postane nujna, potreben element, da lahko kar naenkrat moja arhitektura udobi novo življenje v drugi polovici dneva. Ampak vezano na vse to je, kaj je. To je moja filozofija. To ni filozofija, ki lahko boste dobili nekje na knjigah, nikjer. To je moja filozofija, ki se počasi sem se zgradil. Jaz sem prepričan, na primer, da jaz sem prepričan, da moda, na primer, je glavna vodilna tekstura, ki obstaja. Moda se spreminja vsake 6 mesecev. Zimska, poletna, poletna, zimska, poletna, zimska. Koliko imen sodelujejo pri arhitekturi? Ma, a vi veste, da gospod Armani ima x število ljudi, ki hodijo okoli po svetu in iščejo nove materiale, nove teksture, nove igre, nove connection with one material to another and so on. Iščejo the diversity, iščejo the new, ma the new za nas. In kam grejo iskati the news?
Je gre iskati vinjus v zgodovini, v Amazoniji, v pozabljene dežele. In ko tega najdejo, kar nekaj to ni ta njihova fantastična ne, ideja, kar nekaj kaj se zgodi, jo pripeljijo k nam in kar nekaj tovarna to začne producirati. Zato se mi zdi bistveno in zanimivo, da v tistem trenutku, ko ti gledaš recimo na eno tako modno figuro, ne gledaš damo, ampak kar nekaj te rečeš, fajn je to. Zakaj je fajn? Zdaj tega, ker me spominja na tako arhitekturo. Me spominja prav na to. Ta, ne? Taka arhitektura, ki se dvigne. Čigava je ta arhitektura? Brazilija. Ni Maja. A ni približno isto? Kašna eleganca, kašna moč. Dve figuri, kot če bile dve figuri, ki se kar nekaj združijo na tej točki. Brez besed. Ali pa, če gledamo frizuro dame, frizura dame me spominja, kaj? Me spominja na en tak clouds in kar naenkrat spet pridemo na to varianto. Ali pa na druge primere še dalje. Ampak tisto, kar je bistveno, kada govorimo o arhitekturi in kada govorimo o našem delu, o našem trenutku, kako v bistvu moramo nekaj se zamisliti, nekaj risati, nekaj se truditi, nekaj narediti, zato ker ne vemo, kaj bi bilo mogoče narediti, zato ker v tem trenutku smo obupani, zato ker večko se zgodi, da smo Madonna, rečeš, kaj bom jaz zdaj v tem trenutku delal, če ne znam niti risati, ali pa kaj bom jaz naredil, nimam pojma, sem arhitekt, ne znam, iščem, še vedno iščem. To je bistvo. We must marvel at everything that surrounds us. We must creative. Ampak we must marvel. Vsak dan. Vsak trenutek. Nikoli spustiti iz rok naš cilj. Marvel pomeni grem na bienale v Benetke in banalna fotografija nekem art me spomne kar nekrat spet na to našo arhitekturo, na to kompozicijo. Ali pa flaška plastična iz klasične radenske, ki večkrat smo se uporabili, večkrat smo se igrali, večkrat smo piskali, tiskali, smo jo dali v pečico in kar nekaj smo se igračkali, zdaj tega, ker smo ugotovili, da kar nekaj recimo te sile, kar nekaj spremenijo to obliko in jo pripeljijo na neko x določeno formo, in potem ugotovimo kaj. Da Eisman je to našo flaško, ki smo vrgli v koš, reinterpretiral na te arhitekturo. Ampak tisto, kar je najbolj bistvo in tisto, kar ne smemo nikoli pozabiti, je to. In tisto, kar jaz zdaj trdim, je to, je small bottle of a perfume. Why? Because the little bottle is
One of the most important architecture in the commercial use. Every bottle is different from the other because every bottle have own identity. In zaradi tega, kadar sem zagledal flaško od parfuma od Giorgio Armani, sem se kar nekaj spomnil na arhitekturo v Rotterdamu. Isto. Samo da nima več pokrovčka. In ko sem to zagledal, sem se tudi spomnil, da dekoracija, ki je na stropu, jasno, da so drugi elementi, ampak ta dekoracija ni nič novega. Zakaj ni nič novega? Zato, ker obstaja. To obstaja, to je že. To je naredil Michelangelo. To je kapela Sistina v Rimu. Nič drugega kot kapela Sistina v Rimu. Reinterpretacija. Nekega perfektnega ovoja. Everyone had new ideas and believed in what they thought. Why? Because we must think. We are the creator of the form. We are the creator of the street. We are the creator of a space. We are the creator of a new form. In ce nimamo teh sanj. In ce ne sanjamo in te naše sanje spremenimo v arhitekturo, kako mislimo, da bo lahko to naredili in bolj napredovali. A to je užitek, to je veselje. Sanjanje in kar nekaj uresničiti naše sanje, ma to je fantastični užitek, forme, dinamičnost, ustvariti nekaj, ki ne obstaja. A ni fajn to? Poglejte, kaj ta vlak. Sploh ne obstaja ena taka zadeva. Ampak poglejte, kakšna eleganca. Ni, na primer, znana, trenutna eleganca, ki tone. To je današnji vlak. To je nekaj več. To je vlak, ki kar nekaj lepiti skrz zrak. Kot ene uste. Ne? Eno oko. To je to. To je naše delo. We are the designer. Zaključim to današnje predavanje s knjigo Eupalino. Hočem vam predstaviti to knjigo. Eupalino, Paul Valéry. Paul Valéry piše knjigo in vam, in prosim, dejte to knjigo prebrati. In to je en dialog med Sokrate in Fedro. O lepoti, o identiteti, o arhitekturi. Kadar jaz prvič sem to knjigo prebral, jo nisem v prvem trenutku razumel, zdaj, ker je mal kompleksna. Ma kompleksna zakaj? Zdaj, ker se govori o lepoti arhitekture, se govori, kaj se dogaja v arhitekturi, se govori o raznih materialov, ampak tiste, kar mene je povzročilo res en tak zelo velik interes, je to. Fedro pravi. Ko se sprehajam po mestu,
ugotovim, da nekateri objekti so tihi, drugi objekti govorijo, drugi objekti pojejo. Kaj pomeni? Pomeni čisto enostavno, da nekateri arhitekti so A kategorije, drugi volumni so B kategorije, tretji so C kategorije. Sokrate dodam, a res, vse tudi jaz sem to opazil, da neki volumni so bolj zanimivi, drugi so manj volumni. Ja, pravi Fedro, imaš prav. Ampak, pazi, vsi tisti objekti, ki so tihi, so brez veze. Jih ne, niti ne opazimo, jih nočemo niti opaziti. Jaz sam jih ne vidim, jih ne gledam, zato ker se mi zdijo res brez nobene vrednosti. Celo bi rekel, da kupček zemlje, ki večkrat pade iz tovornjaka ali pa iz karjole, je veliko bolj zanimiv. Zaradi tega, ker pade in se sestavi po neki določeni logiki. Ampak te arhitekture nimajo niti ta naravni red. So veliko manj vredne kot kupček zemlje. Druge arhitekture pa govorijo. Kdo so tiste arhitekture? Dej, pravi Sokrate, dej mi povej, Fedro, kakšne so te arhitekture, ki zate govorijo? Morda tudi jaz jih čutim, samo ne vem točno, kdo so. In Fedro začne razlagati, da te arhitekture so lođe, trgi, templji. Vse arhitekture, ki mi poznamo, ki smo jih sestavili po neki logiki, po neki funkciji. Arhitekture, ki govorijo o sebi. Arhitekture, ki niso tihe. Govorijo, ker imajo v sebi logiko in filozofijo. Te arhitekture so sodišča, trde, močne arhitekture, ki tudi v interjerih so skromne, trde, močne, ustvarijo strah. To so arhitekture, ki govorijo. Govorijo osebam, govorijo ljudem. Sokrate, poleg najkrat se pravi, ok, mi nečem, vse je vse v redu, tisto, kar smo do zdaj se pogovarjali, ampak, Fedro, ampak tista tretja točka, kdo so in kako mi spoznamo tiste objekte, ki pojejo? Fedro pravi, saj bo pravice rečeno, to ni tako enostavno. Jaz sem večkrat te stvari preštudiral, večkrat sem o tem sem se sprehajal, da bi dobil te objekte, ampak v vsakem slučaju sem kaj? Sem ugotovil to, da objekti, ki pojejo, ne potrebujejo nobene razlage. V tistem trenutku, ko ti stopiš pred objektom, boš sam ugotovil, da ta objekt sproži muziko, ki je čudovita, perfektna, ne potrebuje nobenih popravil. To je to. Sokrate pravi, ma mi lahko malo razložiš. Ja, je rekel, reče Fedro, veš, dej si predstavi eno obalo. Ti si pred obalo, in kar naenkrat potegneš eno črto. Potegneš to črto v morje. To linijo. Čisto. Obalo,
kar naenkrat zgradiš v kamnu. In iz te linije, ki je kamen, ki je čista linija, pravokotno kar naenkrat zalaufa neka nova linija v neskončnost proti morju. In ta linija je tako perfektna, tako čista, tako močna, ki ustvari en pogovor z morjem, z Neptunom. Ma veš, kakšno moč moraš potrebovati, da lahko to narediš. In kar nekaj tako doviš, da ta tvoja linija iz čistega belega kamna, perfektna, ki ne potrebuje nič, celo umiri. Ima moč, da lahko umiri vodo. Pomisli, dragi moj prijatelj Sokrate, tudi če Minerva bi mi dala moč, da v začetku že od mojega življenja bi jaz dobil vso to kulturo, vso to znanje, vso to senzibilnost. Veš, če ti mene prašaš, če jaz bi bil sposoben narediti nek objekt, ki poje, po prvici rečeno bi ti povedal, v sanjah ja, ker sanje obvladam. V resnici pa zelo težko. Zaradi tega, ker preskok iz sanja v realnost je zelo, zelo kompleksna. Kot primer objekta, ki poje, mislim, da nisem zgrešil, če vam pokažem Frank Lloyd Wrighta v New Yorku. Arhitektura, ki res ima obliko, ki ima formo, ki stopa iz celote, ki se igra z soncem, ki se igra iz svetlobe, ki arhitekturo, ki samo občuduješ. Je brez veze, da jaz vam razložim, kako ta arhitektura funkcionira. Ko prideš v New Yorku, se usedeš pred njo in čakaš in gledaš. Čakaš, da sonce začne risati površine, da sence začnejo spreminjati globino objekta. In lahko sediš ure pred objektom in se ne boš nikoli več naveličal.